zanima, kako je enostavno urediti fotografijo na telefonu HTC M8. Pa si pogledamo. Odpremo galerijo, izberemo sliko ter pritisnemo gumb uredi. Že imamo dostop do razno raznih funkcij, kot so učinki, lahko dodajamo tudi filtre, razno razne okvirje in z orodji po sliki pišemo, jo zasukamo, obrežemo, obrnemo ali pomanjšamo.